kosilu je šla maca obiskat prijateljico Mico. Maček Jumbo, Micin mož, je bil na službenem potovanju v Tigraniji in tako sta Mica in Maca lahko nemoteno klepetali o mačjih prijateljicah, o mačji modi in mačjih otrocih. Mica je imela dva otroka, Mikija in Miko. Miki je hodil v tretji razred, Mika pa v prvega. Oba sta bila pridna učenca. Mica je bila nanju zelo ponosna. Ko je prišla Maca, sta ravno končala domače naloge in sta se šla igrat. Miki je delal prevale, Mika pa je lovila svoj rep. Potem sta igrala karte in nato sta se skrivala. Mika je zlezla v omaro in Miki je ni mogel najti. Bil je jezen, a ne preveč. Mica je rekla otrokoma, naj povesta teti Maci kakšno pesmico. Mika je bila takoj za to. Priklonila se je in rekla: "Jaz sem mala muca Mika. Ko bom zrasla, bom velika." Maca jo je pohvalila. Miki pa je rekel, da ne zna nobene pesmice. Po dolgem micinem prigovarjanju pa se je le ene spomnil. Rekel je: "Sosed Jaka pita polhe. Mi imamo v hiši bolhe." Maca se je zasmejala, Mica pa je zavpila: "Joj, kje si pa to pobral?" "Pri hišniku Maca puzlju," je zacvilila Mika. "Tožljivka," je rekel Miki in ji pokazal jezik. "Mir," je rekla Mica, "zdaj bosta hitro pojedla in potem še hitreje zaspala." Mucka sta ubogala. Popila sta mleko in zlezla v posteli. Mikina postelja je bila roza, Mikijeva pa modra. Mica in Maca sta jima zapeli mačjo spavanko. Muce bele, muce črne, muce zlate in srebrne več ne smejo klepetati. Morajo takoj zaspati. Zlato sonce gre za morje, bele sanje čez obzorje. Sanje so velika skleda, pol iz mleka, pol iz meda. Ko jim sanje zadišijo, bele muce brž zaspijo in za njimi tudi črne in še zlate in srebrne. Medtem, ko je bila Maca pri Mici, je sedel Muri s prijateljem Mavom na mačjem štadionu. Danes je bila velika tekma. Igrala sta nogometna kluba Mačkon in Mucek. Mačkoni so bili iz sosednjega mesta, Mucki pa domačini. Zato so gledalci navijali za Mucke, kričali so: "Živeli Mucki, fuj Mačkoni!" Ampak Mačkoni so se kljub temu ves prvi polčas dobro držali. Šele v drugem polčasu so prejeli prvi gol. Gledalci so bili navdušeni nad domačimi igralci in so zapeli: "Mucki so se zapodili in so strašen gol zabili." Potem je bila gneča pred vrati Muckov in nekaj igralcev je obležalo na tleh. Sodnik Mačkovič je dosodil 11 metrov. Navijači so žvižgali. Najbolj se je razkačil veliki Čombe. Malo je manjkalo, da ni skočil na igrišče. Zakričal je: "Sodnik je bik!" Čombe bi pravzaprav moral biti v zaporu. A policaja Mucel in Macel sta si hotela ogledati tekmo in se ga vzela s seboj. Vse je utihnilo. Srednji napadalec Mačkonov se je silovito zagnal in streljal, a vratar Muckov je žogo ujel. Ves štadion je hrumel od veselja, mal pa je objel Murija in rekel, da ga bo povabil na veliko mleko. Zdaj so se Mucki še bolj zapodili in so zabili še 3 gole. Tako so zmagali s 4-0. Gledalci so mahali zastavami. Domača godba je zaigrala nogometno koračnico in najbolj vneti navijači so peli: "NK Mucek, kar takole vam zabije 4 gole." Nekaj časa je pel tudi Mal, potem pa je postal žejen in z Murjem sta odšla na veliko mleko.